Evo nas nazaj v Lego Fortu v četrti epizodi in tokrat, kolikor vidite, sem bil off video zelo, zelo priden in sem vse tele stvari naredil. Vem, da sem rekel, da bomo tudi kaj gradil, pač valjda v videu, ampak tisto bojo bolj lepe stvari. Tudi sem dejansko vse tako si zorganiziral, pa vse zgradil, kar sem dejansko lahko zgradil s temi stvarmi, ki smo jih odkrili v samih različnih epizodah, v prvih treh. In sem ugotovil ogromno novih stvari, ko sem te stvari zgradil. In v bistvu, če vam pokažem, se pravi, ta kompost bina, ne, smo dali tukaj noter tudi meso, zato da dobimo tale biomass, s katerim lahko pol kraftamo tale power cell, za katerega rabimo glas. Za glas sem videl, da še ne morem ga delati, ampak, ker sem bil dost banditov, sem tudi glas dobil, sicer ga nimam tlega, vam tam, in sem že skraftil power cell, ker sem videl, da lahko skraftam tale Star Wars bench, in v glavnem, nimam še tukaj Star Wars matcha, ful sem upal, da bom imel Star Wars match, ampak, lahko pa skraftamo makro binoculars, kar piše, da lahko v bistvu najdem Star Wars lokacije, kjer bo mogoče dobil ta dober Star Wars match, tako da imam tukaj že vse potrebne stvari za to, tako da bomo najprej to naredili, vi pa ne pozabiti stisniti like na ta video, pa če niste naročeni, naročite se, bom tole vse vzel, si bom skraftil tole stvar, sploh vam še nisem povedal, kaj želim početi v tej epizodi, se pravi, v tej epizodi, najdel sem že eno jamo, nisem šel pa v njo, zato ker jame v puščavi še niste videli, tako da v to jamo bomo zdaj šli, zato da jaz odkrijam nove stvari, da dobim še modar meč magar in pol gremo v Lost Ash, če ne drugega, sam pogledat na hitrco, kako zgleda danes, pa bo v naslednji epizodi pol dejansko, ko bomo čisto vse plobar raziskati glede Lost Ash-a. V glavnem, zdaj vam jaz tole stvar, ko zdaj Star Warsom vidim, da tamle 3000 metrov stran nekaj kaže in predidevam, da je to dejansko, ki je nekdo komentiril, da moram v bistvu, da na konci jam lahko najdeš neko posebno Star Wars lokacijo in predvidevam, kad sem si zdaj to skraftil, da mi dejansko kaže to lokacijo, ampak to je 3000 metrov stran, direkt nazaj tam, kjer sem bil v bistvu, tako da to bomo danes pustili, bomo imeli to za naslednjič, ker itak ne bom bil nič tam okol, verjetno ne, tako da, ker gremo v jamo, ampak prej gremo v jamo, bi sam pokazal, kaj vse smo točno naredili, tle imamo dost stvari, ki jih pač zdaj gojim, ali kako bi rekel, a ne, tukaj imamo vse za hrano, tukaj imamo vse različne živalce in sem videl, da pač, recimo, opa, nisem hotel z njo govoriti, se pravi, krava da ogromno mleka, če ji daš vajne, pol prašiček dela dejansko slab džus, če jim daš tele razberje, ker je tudi zelo dober, ker jih pol ti ne rabeš kraftati, ker je ful dober, tako čakaj, bom jaz še nekaj zase vzel, pol imamo isto tukaj le ovco, ki da valjda vul, in pa kuro, da feder se, da imam za lok, lahko pa tudi jajca da, ne, odvisno s čem jih futraš, različne stvari dajo. Tako smo si tukaj le sam malo uredili, tako da imamo malo več stvari, da se lažje znajdem. In pa tukaj imamo še te toolse, a ne, ki jih bom pol rabil, zdaj le mislim, da sem vzel vse, kar bom rabil za dejansko jamo, ja, tako je, imam dost stvari za puščavsko jamo, tako da gremo kar tja. Ok, preden gremo v jamo, sem pozdravil sam povedati, ker vedem se ne izprašujete, kako vam jaz toliko srčko zdaj. Ja, poslušal sem vas v komentarjih, naredil sem si dva modra čarma zdaj in pa enega tale cool-headed čarm, zato ker gremo v jamo, da nam seveda ne bo preveč vroče. Evo, tukaj imamo tole jamco. In pa imam tudi tele slrpe pa to, ki sem jih dobil. Tako da bomo enega tega ga kar spil, ker ne vem, a bo tale čarm noter zadost. Tako bomo kar tole spil. Prej gremo noter, evo, lepa. Imam pa še tele ta slurp juice, ki te tudi overtime heala, ker se mi tudi zdi, da je dost fajn meta, ne, za vsak slučaj. Pa dajmo še bakla v roke, čeprav tale jama vidim, da ni toliko temna. In zdaj rabim jaz na farma vse stvari, ki jih še nimam, ki jih nisem mogel farmat off video, zaradi tega, ker sem hotel, da vi vidite, evo, tukaj imamo tega ga. Tele bright corey so zelo pomembni tudi za pol, bom kar počakal, da eksplodira. Tale black string bomo vzeli, ker se mi zdi, da je uporaben. Evo, tale bright core, lepo smo dubal. A, vidim, da je ful velik telik. Včasih so drgač teli se spavnali samo v jamah, fun fact. Zdaj sem videl, da so tudi nasplošno v puščavah. Evo pa tukaj imamo že par stvari, ki jih moram farmat. Jaz sam božim, da me tale ne razgon zdaj le slučajno. Evo, lepo. Sicer škoda, ker ni tele majster dubal. O, dobro, da imam glider. Ampak zdaj nisem dubal bright core-a, žal. Ok, se pravi, tele stvari nisem čist zihar, kaj so.
Tole predvidevam, da je una rdeča stvar, ki jo rabam. Tako da kar gremo po farmam, da vidimo. Ok, lahko farmam z modrim pickaxom, sem se že ustrašil, da rabam imeti vijolčnega. Ampak mislim, da vse z modrim bi mogel tukaj biti zmožen farmat. Pa da vidimo, kaj smo dubali od tega. Od tega smo dubali copper, ok. Copper je nova stvar, ima forest X epic imamo zdaj. Ja, lož, že epic tools je zdaj. Ampak sem rekel, da z modrimi toolsi bomo šli v lost, a jaz pogledat, ne bomo zdaj čakali, da dobim. Dobro, da te nimajo aima, pač vi ste. A vam pokažem, kva je dober aim. Sedo! Sploh pa nič nisem naredil. Ok, to... Če zakaj sem pa toliko švah proti njim? Ojoj, ok, se pravi... Te so... Ful močnejši, kogar sem mislil, da drugače tukaj. Daj, nehi mi meta to! Vidim, da... Oh, shit. Sam sebe bo razdel. Bravo, majster. Ho! Ok. Vsaj z... Vsaj sem le... Kaj je to? Kaj se to sliš? Bug? A je šel en v... Noter, v... Lavo. V glavnem, cilj mi je, da najdem stvari, da si lahko naredim modern match. Oje, zdaj so me začeli malo... Čaj, ti delajo dober damage s tem, what? Čaj, daj men, daj mi meso. Oje, sploh niso toliko švoh teli. Dejansko je ta jama ful bolj zahtevana, kakor sem si mislil. Čist iskreno. A je pa res, da nimam še modernega matcha, ne? Manj ta modern match, ki sem dobil od enega NPC, jak sem ga ubil. Tako da vidimo, če to ful bolj... Sam sedem. Po mojem bom mogel tukaj le modern loko uporabljati. Pač hotel, nisem hotel wasta, če modrega loka, ampak po mojega kar bom. Ste vi zihar, da grem jaz lahko v Lost Isles, če sem v puščavi tukaj le stragnam zdajle? Pač to je najverjetno. Nisem vedel, da bom toliko straglil tle. A gremo se mačkem pohilat, da namo slučajno umrl. Pa tole moramo pofarmat. Če tole sploh lahko pofarmam. Tole zna bi, da bi jolčno stvar rabil. Ne, lahko farmamo, nice. Spravo, to vem, da ni Brightcore, ker Brightcore, če se prav spomnim, je tak rumen. In to je... Obsidian. Oje, to imamo pa za epic pickaxe, okej, okay, nice. Pa moramo pa še one bright core pa to pofarmat, pa ruby, ali kaj imamo, če se ne motam. Tako da, zdaj bomo sam veliko farmal, pa pa gremo v Lost Isles. O, evo, pa tukaj vidim ruby, okej, okay, imamo tle dosti stvari. Bom vzel to, slap juice, pa glass, glass bomo vzel, čeprav zdaj bomo lahko glass delali, če se ne motam. Ker bomo dubali vse te potrebne stvari, da naredimo uno mašino. Tole je bil rough ruby, ki bomo rabili, in pa tole je bright core, pa včasih... Si zelo, zelo velik Brightcore rabo, pa ostalo skor nič, to ne vem, a so fiksal ali ne, da je zdaj malo bolj razporejen, kaj točen rabeš. Okay. Okay, zdaj me je bilo strah, da bom staken in da bom umrl slučajno tukaj od tela lave. Hej, ena stvar, ki sem pozabil, ne, je vzeti wood, tako da ga mogel mačka nafarmat, ker kakšne stvari so, ne, visoke in jih ne moreš doseči in je fajn, da kaj zgradiš. Drugač pa vidim, da ta jama, ne, puščavska jama pa obična jama, ker je razlika, je pač ta loot, pa da so NPC mačkam boljši. Ustava se mi zdi, da ni večje razlike, tako da nimam po moje kaj dosti vam tudi le za pokazat, razen to pač, da jaz sam malo pofarmam, pa da gremo lahko pol čim prej v Lost Isles. A ja, ena stvar, ki sem še opazil, ki sem, ne, off video farmu stvari, je, da Essence imaš nek balance, predvidevam, da je okoli 1000, ga imaš lahko maksimum in pol ga ne moreš več pobirati, tako da sem full hotel tisto mizo zgraditi, kjer Essence uporabam, pa ga mogoče uporabil na Star Wars matchu, ki ga dobim, ampak sem videl, da ne mora, da nimam še Star Wars matcha sploh, da bi ga lahko naredil, in pa tudi nimam možnosti narediti še te Essence mize, mislim, da rabaš Essence bench ali nekaj tazga. Nisem 100% zdaj, to mi prosim komentirajte, kaj točen rabam. Ampak mogoče zdaj, ko sem v tej jami, ker pa imam vse te materijale, da sem se mogoče že naučil. Se lahko mislim, da pogledam itak. Spravo, a smo kaj novega se naučili? Ta Rebel Workbench je itak za tisto stvar. Runeforge imamo, ne? To lahko skraftam, ampak ne vem, a je Runeforge isto za to, kakor... isto za Essence. Ker nisem zihar, kako Essence lahko jaz uporabam dejansko. Tako da, če mogoče veste, bi bil ful hvaležen, da v spodi komentirate. Oh! Kašen jump na drugo stran! Oj, to me je damage-u, ampak koliko imam srečo, kot prvo, da nisem dol padel, kot drugo, da nisem umrl. Zdaj vidim, ok, imamo kruh, lej. Imamo kruh. Kruh, hočem rezati, to ben me ne ustal. Pa še uno mi šlo dol. A kruh smo pojedali, kruh te hila, več kruha bi mogel vzeti, vidim. Pa še en tale, džus rabimo spit. Koliko džus dolg drži? 10 minut? A nekaj še imamo pol časa, imamo pol še en džus. Tako da mislim, da ne bi smel biti problem, da tukaj polutamo čim več teh stvari. Jaz bom še umrl, kaj se dogaja? Zakaj so vsi tako močni?
Da mi maso. Preveč so močni modeli. Tako, hočem sam lootat, pa... Težko jih fajtam sam modrem lootom, če si iskreno. Mislim, težko, premal tudi dodžam. Moram več dodžat. Ful premal dodžam, ker sem navajen, več, da so bili vsi zdaj ful bolj švoh, kaj jaz. In nisem rabil sploh dodžat, a ne. Pa več moram tale drug attack uporabljati, nujno. Au. Oj, tukaj smo vse tele modele dubal, zdaj pa gremo naprej farmat lepo. Kaj pa je s tem modelom? Kr... Kr ni hot! Kr ni me hotel napadat, kot 10 let! Kaj je to? Veš? Oj. Dobar je, živ sem. Še tega ga, veš, pač, ful mi je zanimiv drgač, ful slab headshot, pač ima tukaj, ne vem, ta igrca, ne vem, zdi se mi, da skos merim v glavo, ampak kdaj je headshot, kdaj ni, to se mi zdi, da je ena stvar, ki moram mogoče fiksat. Drgač pa te jame, a ne, zdaj sem tukaj le lootu, čaj, da spijamo še zadnji šejk, zdaj sem tukaj lootu 10 let, pa skos v krogu hodim, skos pridem tja, kjer sem že bil. Tale je zdaj edini nov del, ki še nisem bil in ful ne vem, kako ne se znajdem v teh jamah. Ne vem, a je dobro, da kakšno stvar zagradim, pa da vem, okej, tja ne id, tam sem že naredil, ali kar kol. Ker se tokrat zgubim tukaj, da kar res ni. Pa vidim, da rubi je najtežji najdet, kakor vidite, a ne, vse ostalo imam kar dost velik, edin rubi, a imam sam 14. Tako da bomo probali zdaj le še rubi na farat, imam še 9 minut časa, preden vremi bo teče tale zadnj slrp. Tako da do takrat moram pol lepo najdet pot ven, če ne, bo kar slaba, ker nimam tudi velik healov, ne. In lahko tukaj umrem in v jami noter res ne bi rad umrl, ker potrebam iti nazaj, da najdem svoj ruzak, ampak v jami je res zelo težko najdet. Sploh v taki, ki je ta, ki je tako ogromna, je res težko najdet, kje si dejansko umrl. Evo, zdaj nam je zmanjkal pikexa, tudi zmanjkal nam je džusa, s katerim nam ni bilo vroče v tej jami. In pa lih zdrani izhoda sem, tako da se je dejansko vse perfektno zdaj išlo. Tako da gremo zdaj nazaj domov, v to novo bazico. Skratamo stvari, ki je žal skratamo in gremo v Lost Isles. Ko mi čakam, stari? Ko mi čakam? Če slučajno še niste do tega dela videa lajkali, prosim, lajkite. In pa še enkrat v opisu no merch. To bom doskrat zdaj poudaril, ker sem res ponosen na ta merch pa to, pa res upam, da bojo ljudje tudi zadovoljni. Tako da, če kdo kupa od vas merch, ne objav na story na Instagram, če imate valjda Instagram, pa me tagite, ok? Vas bom jaz tudi repostil pol, če to vidim. Tako da, hvala sem, ker me bote supportali. Tudi s tem, da kupite moj merch. V glavnem, zdaj sem doma in imam vse te nove stvari in moramo zdaj ugotoviti, kaj jaz rabim, da si zgradim tale metal smelter. Se pravi, rabim obsidian slab. Ok, se pravi, to je zdaj naslednjo, kar rabim narediti in to verjetno naredimo v tem Stonebreakerju, tako je. Se pravi, obsidian slab, ne vem, koliko bomo dejansko obsidian rabili, tako da nočem celega porabiti, ampak bomo naredili 50 slabov, ker jih imam itak teh 100. Tako da 50-50 mislim, da bo čist cool. Ostalo damo lahko kar semle noter. In pa zdaj copper pa to bomo porabili pol v uno mašino. Dati uno mašino bom dal tukaj. Se pravi tole rabimo narediti, ne? Se pravi metal smelter rabimo. Tako da rabim 35 obsidian slabov. Tako da zdaj moramo počakati, da se to naredi. Jaz imam mis pogledati, kaj lahko mi zdaj vse naredimo. Se pravi imamo zdaj vijočan forest axe, ker rabimo not root rod, ker imamo dost, pa copper barrel imamo tudi dost, tako da to sploh ne bi bila panika, da že naredimo realno. Za tel, za vijočen pickaxe pa še ne moramo, ampak to itak pol, za vijočen stvari itak rabimo pol za snežen del, tako da to me zdaj sploh ne skrbi. Boom shield smo odkrili, to je nekaj novega. Vidim, da je dinamit attachan gor in eksplodira na damage, predvidevam, da to sam enkrat in to je to. Imamo kakšen nov totem, ki smo se ga naučili, imamo par teh vijočega, to smo imeli že od takrat, če se ne moram. Tale reflection mi je drugač ful zanimiv, ampak rabimo loviti ribe, ker pa še nismo nič naredili s tem. Tako da, to je vse, kar imamo tukaj. Meča še zdaj nismo odkrili vijočega, kar mi je zelo zanimiv, ampak maybe ga odkrijemo, tako kakor smo zdaj tole, ko vzamemo te nove stvari, ampak bomo smeltali kakšen metal, pa dajmo magar še tukaj le cut ruby zdaj narediti. Imamo ga 30, dajmo narediti 15, ker da vem, koliko bomo rabili prav rough rubija. Tako da dajmo tega 15 narediti, ker zihar bo nekaj od tega. In pa pogledamo, kaj je tale nov charm, ki smo ga dubali. Se pravi, Totem of the Immortal. Revive in the middle of the action to avoid being eliminated, destroys itself and use. Aha, se pravi, revivate dejansko tam, kjer umreš tako instantno, ampak se pač destroja, ne, kaj to narediš. Ni bad drgač, to je po mojem mnenju zelo, zelo dober in zna tudi biti, da bom to mogoče skraftil v prihodnosti.
A zdaj vzamo ta en rubi, da vidimo. Hunting dagger mobdar smo se naučili. Ne pa še modrega meča. Tako da ena od teh stvari bo pol mogla biti tukaj, ki jo bomo naredili. Verjeten direkt tudi metal smelter, ne? Tukaj imamo še biomaso, kar dajmo sem le noter. Evo, končno se je naredil ves ta kamen, oziroma te slebi. In lahko zgradimo zdaj metal smelter, s katermu upam, da lahko naredim vse ostalo. Evo, pa zdaj damo tukaj le še zraven chest. Kor ste videli, imam pa vsaki stvari chest zraven. In v bistvu to zato, ker se s tem ful lažje znajdem. Se pravi, tukaj imam noter vse v zvezi s tem, kar lahko dejansko uporabljam tudi v tej napravi, a ne? Tako jaz si v bistvu pol ločen stvari. Se pravi, vse, kar se tle naredi, gre sem, pa vse, kar gre sem noter, gre tudi sem. Za enkrat, dokaj ne bom rabil več prostora, ne? Ampak imamo zdaj tukaj, durasti lahko naredimo. Se pravi, to je Star Wars Star, vidim, da rabiš scrap durastel. Glesno zdaj naredimo in pa copper bar, za katerega rabim en copper in pa dva bright core-a. Tako da dobro, da sem več bright core-a nabral. In pa, kar gremo signat, pa kar dajmo realno vsem zmaksati tole, kar vam presep. In zdaj moramo spet čakati, da se to naredi, da lahko pol vidim, kaj bom iz tega dubil. Upam, da meč, predvidevam, da bom lahko modar meč si skreftil, ker se mi zdi, da ga bom definitivno rabil za tja. Pa magar si bomo skreftali še vijočen pikax, za vsak slučaj, če bomo Lost Isles rabili malo boljši pikax, kot kar modar. Tolk dolg sem rabil čakati, da se je naredil 8 ajana, da je nevihta ratala. V glavnem, vzamo iron, da vidimo, kaj smo se naučili. Naučili smo se survival kompas. To je tudi nova stvar, ki včasih ni bilo. In pa upam, da sem se naučil meč. Mislim, da sem se. Evo, longsword lahko naredil direkt 8, ga rabimo. Mislim, da sploh ne bom naredil vijoličnega eksa, ker bo predolg trajal. Naredimo tale meč. Takole, nice. Evo, imamo lepo modar meč. Dajmo tole še nekam pospraviti. Takole, kakor vidite, sem si veliko hrane že vzel. Vzel bom za vsak slučaj še en ta meč, še en pickaxe, pa še en tale axe. Čakaj, bomo takole naredili, evo. Pa dajmo en lokostrel, oziroma dva vzeti sabo, pa tega, ki je mačko ničen, dajmo tja. In pa tale axe damo semle. In zdaj imamo, kakor vidite, dost stvari. Berje sem vzel zato, da jih lahko mačko njem. Tako da mi lako to poteši. Tole bomo dal kar semle. Tako da mislim, da sem ready, da končno grem v Lost Isles. Samo da pogledam, kaj sem se še naučil. Ok, modro lopato, modr shield. Učili smo se še en charm. Grants bonus armor for a few seconds after taking damage. Se pravi, ekstra armor imaš, ki sprejmaš damage, ampak vidim, da je tudi kar drago. In pa tukaj med ful zanima tale survival kompas. Se pravi, doda navigacijo in pa map markerje, da na HUD. Se pravi, prijedevam, da tole, ki označaš, da ti pol na HUD pokaže, kar je full nice. In pa vidim, da smo se naučili tudi large chest, ki pa ima lahko 20 itemov namest samo 16, oziroma, ja. In pa, recimo ta copper, tako bom rekel, copper je dost v easy dobiti, sam zelo počas ga dela, ne. Pa lihkar ga je 3 zgradil, tako da mislim, da bomo kar naredili si vijočen ex, ker smo očitno toliko dolg sem tle jepu, da da se je to naredili in lahko naredimo forest ex, evo, tako da ga bomo kar naredili, da imamo še to pokrit. In pa tukaj na noter bomo pol en vijočen, mislim en modar ex dal, pa bomo vijočen ga imeli kar tukaj le za vsak slučaj, če ga bomo rabili. Tako da gremo do postaje, sicer, a grem lahko že spat mogoče? Da nam lih v temi potvov, ne? Veš kva? Spijo samo ljudje, ki so šipki, kakao. Ne, hitam se čet, morate spat, to je zelo pomembno. Oj, gremo na postajo in v Lost Isles. Končno! Končno! Po dveh epizodah, ki sem že hotel it, gremo končno lahko v Lost Isles. In tukaj zberemo. Ej, lekaj imamo tudi tale outpost, je to slučajno s katerim sem jaz videl? Ne, to je malo drugač, to mora biti nekaj drugega. To, komentirajte v spodaj, če je to drugač, kot kar zunim, kar sem prej naredil z daljnogledom onim Star Warsom. Okej, okay? Ampak nima veze, gremo v Lost Isles. 15 sekund, idemo. 3, no, 3 pa 4 je bilo. 3, 2, 1. Gremo, ajde. Upam, da vidim že takoj klombo, da presežem. Sam zdaj ne zanima, ne? Klomote smo videli v traileru, da so prijazni. Kaj če? Jih lahko užgaš, pa niso prijazni. Wow, leteči otoki, to sem že pozabil iz trailerja. Čak, zdaj prijem z busa skočil, hočem malo pogledati, okej. Okay. Ta del zgleda sick.
Pa imamo leteče islande, na katere predvidevam, da ne moreš takoj na začetku. O, to je sick. To je insane. Tele imamo neke banane, te stavbe, ki jih imam jaz tudi, ki je bil Battle Pass. Pa kar landimo direkt na tele stavbice, a? Najprej da vidim. Jo, pa te rožice, ki so tudi iz Battle Royala. Te odbijajo. Ok, nice. Ok, teli so že navarni. Ok, tole bo naš prvi preizkus, koliko so dejansko navarni ljudje tukaj. O! To ni bil bow, to je bila skerca. O, ta majster je vsem bolj. O, nice, one shotem jih. Ok, niso, dejansko so okostnjaki v puščeni jami močnejši. Ok, modro je bilo definitivno več kot dovolj, da grem tukaj, vsaj za enkrat. Aj pa da vidimo, kaj vse dobimo. Tale mi je... Flint knock, to je moja... Moja, bravo, na glas. To je moja najljubša pištolca. Oh. Yo, ok, to sem ponesreč vrgu. To je insane. Pa tole te hila? Oh my god, ok. Obožujem to lokacijo. Tukaj si bomo definitivno nekaj... Kje ste vi zdaj pršel? Ok, flint knock deluje isto. Pa kravica z rogovi. V glavnem, isto deluje, kakor v dejanski Fortnite igri, da te odbije. Ali čakaj, gremo nazaj gor. Se pravi, če čepim, me ne bi smel odbiti. Bum! Ok, ne, tudi če čepiš, te odbije. Ampak, to je insane, kar flint knock. To bo insane za movement, sploh če imaš glider. Pa njehi! O, to je res nice. Oje, ta lokacija mi je tako bolano všeč. Tako, ko bi sem pršel sem in sem že čist ful tako uno navdušen. Dajte napisati, a ste vi že bili tukaj, pa če je ven tudi ful všeč ta lokacija. Ona je pa bombica, a ne? Tole, če užgem, bo eksplodiralo. Samo upam, da gre stran od mene. O! Oj, ne gre stran od mene. Ampak vsem je eksplodiral, pa nič mi ni naredil. O, to je tako hudo. Pa čakaj, daj da... A jaz lahko drga... Te kravce jaz ne moram, a ne? Moram si prav tukaj lokacije narediti, da lahko uno čudno kravco. Kje sploh je? Sploh ne nekje uno čudna kravca. Tle sem jo prej nekje videl. Čaj, daj gremo najprej po farma ta drvo, da vidimo, če dobimo tukaj običen les, ali je ta unta poseben rdeč les. Oh, ta je ta poseben rdeč les, yes. Sprav, odkrili smo flint knock recipe, ostalo mi pa verjetno nov pokazali tle levo, ne? A, bo, Explorer Macheto smo tu dubal. Ne, to je insane, koliko stvari so oni dodali s tem Lost Isles, to je insane. Pa Pirate Musket, okej. Okay. Opa, gobice te odbijajo. Pa kaj dobimo od njih? Gobice, logično, logično. Tukaj so vse neki svet. Ona je lih kar eksplodirala. Vidim, da veliko stvari te hoče tle tako random ubiti. Aj, a te tukaj hila? Ne, okej. Okay. Gremo čez. Ej, pa tukaj le imamo tudi te klombo. Očitno jim je klombo kakor neka sveta žival. Neka sveta žival jim je tale klombo. Kaj je bilo? Oooo! Klombo! Ja! Još, kako si cute! Čaj, kje vam kaša putar? Ser! Ser boš dobo. Na, ne? Nočeš sirčka? Spet sem vrgel po nasreč. Kaj pa, kako te pa na futram pol? Nekaj ga zihar lahko te imaš, sam ne vem kako. A boš to pojedu? Posrko je. Klombo! Kako hudo! Ne, zihar je ena fora, kako je lahko on moj. Nekaj rabeš narediti. Nekaj, kar dobiš tukaj lahko. O, kako hudo. Čak, daj gremo vzadi na njega. O, to je... Če še ne veste, to je po mojem moja najljubša žival v Fortniteu, ki so jo dodali noter. Kam greš zdaj? Čas, zdaj je čist zginil, zaskos. Kar šel je. In sem tok žalosten, da jih ni več tam. A, se je prišel nazaj. Tok sem žalosten, da jih ni več prav v Fortu. Ampak, o, kako hudo. Evo, imamo tudi tele za glajdat. O, to je res sik. Prav tako, prav nič ne delam zdaj, samo občudujem cel tale Lost Isles. Wow. Dajmo čim več tega lasa nabrat. Ja, definitivno. Mislim, da bomo tukaj le naredili eno lepo bazico. Naslednja epizoda znaj bi tukaj, kaj bazico delam, pognemo pa po Star Wars stvari v šesti epizodi. Tako da peto epizodo pričakujte raziskovanje tega otoka. Mogoče ga bom tudi že sam malo off camera raziskoval. Pa če bom kaj tazga najdu, kar še nismo videli, bom definitivno pol tisto posnel. Sploh kakšne jame. Ampak tukaj le zgradimo eno zres lepo bazico s tistimi banana pripomočki, ki sem si tudi jaz kupil. Evo, tole imamo stink bombico. Ko bo tudi verjetno sam eksplodirala, kaj prideš zraven, res je. Koliko je to lepo. Ampak zdaj me res zanima, kaj... No je to kar mavrična kura, hodo. Mislim mavrična, ni lih mavrična, ampak... Lost Isles Plains. Čakaj, Lost Isles ima tudi v bistvu ful več biomov, vidim.
Pa tukaj imaš toliko velik za raziskat. O, to je res insane. Na, res sem prav zaljubljen sem v ta del. Pa še unje otoki model, ko mi čakam, da grem na unje otoke gor. Ok, a tukaj bomo definitivno gradili tele stvari, lejte. Se prav, imamo, oj, tole ne vem kva je. Ampak imamo vse tele banana stvari, ker res lepo zgleda. In pač direkt sem tudi ta skin je v bistvu z tega Battle Passa, tako da zato ga tudi skos nosem. Maklomo to vzadi, tak cute Lego skin, res. In... Evo, džunglo imamo tudi tukaj, okej. Prva jama, džungla. Kaj če gremo že kar v tem videu v jamo? Ej, veš kaj, jaz mislim, da sem ready. En jajček pojemo, čeprav to je srov jajc. Ej, to dobar. Mislim, da je bilo še zmero v redu. Pojemo še dva berja, pa gremo v tole jamo. Groto se imenuje, oh, hudo. To je tudi iz Fortnite-a, bila groto lokacija. Ej, da vidimo, entering cave. Oh, kak sik. Čakaj, tole je nekaj novega za farmat. Pa tale zelena stvar. Jo, to je res sick. Ne vem zakaj, ampak tukaj mi je nice. Prav navdušen sem, daj da vidim kaj od tega dobim. Nisem si mislil, da bom šel danes v dve jami, by the way. Dobro pa smo Emerald. To bo tudi zihar zelo pomembno. To je res insane model. Throwing spear smo unlockal. Jo, to je toliko stvari, ki sploh vedel nisem. Pa imamo roasted pineapple. Charred raspberry, pa klomberry. Kaj če rabimo klomberry za klombota, a? Da ga nekako temamo. Ker ne stav, da ga lahko temaš, a pa če ga res ne moraš. Mogoče ga pa lahko, če vete, komentirite, prosim. Pa kje dobim klomberry, drugač? Nekje, zihar mora biti ena taka rastlina, da jih lahko poberem. Tle je nek vrtinc, to je verjetno za ribe lovit. In pa, dej, gremo še tole polutat. Kaj vidim tamle, kole, jo. Da vidim, kaj nam bo tole slučajno dal. Če je tudi kaj novega, ali sam malo drugač zgleda. To smo pa dubali gold! Gold pirate skull. Kaj ne bi pa to naredil? To imamo nove. To je hudo. Tok dobrih stvari so dodali. No way. Prav ne moram, vsakič, kaj nekaj novega odkrijem, sem tako, wow. Ok, definitivno je Lego ratu pač krat 10, koliko je tole dobro. Definitivno 10 od 10 tele na lokacije. Tomato head? Ti si nasraven! Čak! Pa vsi so električni! Tomato head je električni! Dodge! Bam! Storm tele dajo! Čakaj, jaz sem polhen. Drop to, ne rabimo. Mleka ne rabimo. Sploh ne vem, kaj je droben. To ne rabimo. Pineapple bomo obdržali. Notroot, kje sem to dobil? Daj bo to zdaj dropat, kaj me napada? Okej, tale pajkac, mislim pajkac. Za tega mi je vsen. Tle dobiš ful tega Stormcora, se prav? Mogoče so v teh jamah Stormcori veliko bolj pogosti, kar je zelo... Zakaj, jaz sem to narobe naredil? Lih kontra mora biti. Dajmo to sem noter, ker tega ne bom rabil. Dajmo slurp juice kar spit. Ful preveč stvari sem sa vzel, ker sem mislil, da bo ful teži tukaj, če si iskreno. Pa ne vem, zakaj se mi vse trese tle. Dajmo še nazaj. Mleko, tle noter, ker ne rabim. Klomberi bom obdržal, ta maso lahko damo tja, pa tole. Les bom še obdržal, če rabim karkoli zgraditi. Flintnok tudi ne rabimo, itak ga bomo pola skreftal. Leka so res vsi tukaj, so tomato headi, ki dajo stormcore, se prav, pol 50 stormcorev ni toliko težko dobiti. Gde na to, da so tukaj vsi teli. Pa še dosti v izi jih je dobiti. Tako da, če ste še ne začeli Lego, priporočam, da, grete čim prej v Lost Ark lahko. Po moje že zelenim lutom lahko, ampak z modrim, kakor vidite, je več kot dovolj, da lahko pridete pa pineapple. Havajsko pico? Ne, to bo, kotnik, če gledaš to, še vedno menam, da je pica za nas ozanač, okej? Chat, a se strinjate? Chat, sem rekel! Gledalci, ali se strinjate? Konterite, če jete pico z ananasom ali ne. Koliko Stormcora smo zdaj že nabrali? 24 ga že imamo. Okej, se pravi, Stormcore je ful manj problematičen, kakor sem dejansko mislil, da bo. Pa zdaj le vem, da ful ne farmam stvari, ampak bolj kaj ne, hočem sam raziskati to jamo, če še kaj tazga najdemo nenavadenga. Oziroma novega, no, bolj kaj nenavadenga. Če, tle greš lahko v spodi? Ne, ne moraš. A ni lepo. Ča, jaz sem iz tle pršel. Bravo jaz. Občudoval sem nekaj, kar sem že videl. Če, a nam tole da kaj ekstra? Bam. Ne? Bam. Ne? Bam. Skrca. Kaj bomo dobili od tega? Dubili smo flexwood tu. Tukaj lahko dobimo notroot, flexwood, navaden wood in pa tunnel wood. Se pravi, jaz lahko tukaj naredim bazo in imam vse tukaj v jamah, kar kol želim.
To je sick. To so pa res dobro naredili. To mi pa zelo všeč. Veš kaj, tole janco si bom pustil še za malo off video, da bom šel lootat stvari, da ne bom samo video lootil. Pa gremo sam še eno stvar pogledat, ki me pa zanima. So teli otočki. Sicer, koliko delar so to stran? 600 metrov? Oj, grem do otočkov, grem do otočkov. To je še zadnja stvar, ki hočem pogledat v tem videu. Zato da lahko pol jaz tudi off video ful raziskujem, pa farmam stvari, ker... O, čekaj, kaj tam? Oh, klombo izven vode! O, je... A, on je velik klombo, tega pa lahko te imaš verjeten. Oh, tega verjeten lahko te imaš, al? Živjo! O, lahko ga petam. Jo, kako si luštan. A te lahko zajaham? Ne, zakaj me odbijaš? Nehaj me odbijati. Dejmo mu... Dejmo mu klomberi. Na klomberi. Ma, neh! Zdaj mi bo sledil. Oh, lahko ga te imaš. O! Oh! O! Oh! Yes! Oh my god! Klomberi je rabte in ga lahko zajahate. Oh! In en klomberi mu da tukle energije. Opa, to nisem hotel. A bo to zdaj pojedel on? Ne bo. Ne, nisem hotel tega. Gremo nazaj gor. Oj, a ima kakšne posebne napade on? Launch, control, charge, shift, vacuum. Kaj naredi, če vacuumam? Oj, to ni bilo nič tazga. Launch. O! Ho, obožujem klombote. Obožujem jih. Ma, spet sem narobe naredil. Q. Da vidim, kaj naredi, če posrkam. A ga lahko posrkam? Ne, okej. Okay. Zdaj, kaj... Okej, okay, pol imamo launch, smo ugotovili. Kaj je charge? Nič ni na shiftu. Moj shift ne dela za charge. A ja, to je to, opa, never mind. Sprav, to za posrkat... Oh, lekaj drugačen prašičak, cute. E, zdaj lahko ful hitrejš pridem do tja, kaj sem hotel iti. Kolik rakov model. Ej, a oni... Oni kaj damage-a delajo klombotu. Ja, pa mu, ja. A jaz... Lahko neka... Čak, jaz jim... Oh my god, jaz se sam zalotam v njih pa delam damage. Jaz jih pohodam. Ali oni umirajo zato, ker gre v vodo. Kaj če to posrkam zdaj? In, a ta loot sem jaz dobil, a ga je on dobil? Na, šem beri. Na. Zakaj ne? Zakaj nočeš šem ga berija? Au, oni umrejo, kad se vode dotaknejo. Evo ga. O, klomboti so zakon. Zakaj bi si naredil avto, če imaš lahko klombota, kot prvo je zaston, oziroma pač te beri, kot drugo, blsik. O, le koliko mu je malo tale beri dal z dele energije, vidite vi to. Sprav, če mu jaz tole vržem, lahko on tole posrka in mu bo šla energija gor. Res je, nice. Opa. Ne rabimo, da bakle posrka. Evo. In zdaj lahko gremo do teh otokov. Če je to sploh možno. Okej, ni dober plezalec. Zihar mora biti nekak šans, da prijem na te otoke brez, da bi... Ja, tele stvari te gor vržela. Okej, še ena jama. Grem sam bliz, tok da mi je označ na minimapi. Tako, super, fenomenalno. Kako pa je to? Je to tam kjunta vela klombo, ki sem ga najdel. Po moje. Oj, pomenjam, koliko bo dolga ta epizoda, ker na začetku sem full sam farmu. Zdaj pa... Res tukaj veliko raziskujem, je res... O, pa ta kura tudi hudo zgleda. Čak, dajmo se lončat. A kje smo videli tam? Aha, tukaj ga imamo. Pismo, zdi se mi, da te klombo višji vrže. Aha, tukaj moraš... Lepo iti iz enega tega otočka na druzga, pa tudi tukaj lahko dobite rubi. Pa oblački so, sicer za katere ne vem. A je tole gold? O, ta model je tle. Ne me ubit, ne me ubit. Upam, da sasuje to. Ne bo. Prej bo eksplodiral. Okej. Dej da vidimo, a je tole gold. Zgleda kot gold, ampak v jami ni zgledal toliko zlata, ne? Zato me sam zanima, če slučajno karkoli drugega. Ja, gold je. Okej. Zdaj pa, kako jaz pridem tukaj naprej? To je zdaj drugo vprašanje. Oh, spear. Čakaj, prepolhan sem. Ne rabimo. Dej da vidim, kako ta spear deluje, to me pa res zanima. Okej, okay. Kako pa a ga lahko vržeš? Če, zakaj je pa... Zakaj se imenuje throwing spear, če ga ne moreš vršt? Dobar, ne imbo. Zato, ker mi je všeč ta lokacija.
A je to to, kar imamo tle, ali je lahko kaj več? Ker jaz zdaj ful ne vem, kako bom pršel naprej. A, tukaj ne imamo. Vem, kako bom pršel naprej. Da vidimo, če imamo tle. O, kaj pa je to? Tukaj le imamo tudi jamo. Kaj če je ta jama drugačna, kakor... One, gospodin, kaj je to? Deposit resources. Čaj, da tale model eksplodira. Laufi, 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 laufi. Da eksplodiri! Hvala. Oje, čakaj malo. Tukaj lahko nekaj damo noter. Do you want to unseal the shrine? Ja. Jo! What? Ok, tole pa boste videli v naslednji epizodi. Ne pozabite lajkati, če še niste, lajkite, naročite se na moj kanal. Hvala vsem, ki gledate epizode in pa se vidimo v epizodi 5 naslednjo sredo. Hvala, čega sem. Ajde, čau, folk.